Dober večer, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke. Kot vsak ponedeljek zvečer smo tudi nocoj ustvarjalci oddaje Zdravstveni nasvet v sodelovanju z Univerzitetnim kliničnim centrom Maribor za vas izbrali eno izmed aktualnih tem z področja zdravstva. Tokrat se bomo posvetili diabetesu. V našem studiu pa že prijazno pozdravljam docenta dr. Andreja Zavratnika, specialista z oddelka za endokrinologijo in diabetologijo UKC Maribor. Dober večer. Dober večer tudi vam in pa vsem gledalcem pred televizijskimi ekrani. Me veseli, da sem tukaj z vami in z gledalci. Tudi jaz sem vesela, ker ste se prijazno odzvali našemu povabilu. Morda bi vas najprej prosila, če nam lahko pojasnite, kaj se sploh skriva za besedo diabetes. Ja, sama beseda diabetes je pravzaprav grškega izvora, pomeni prehajati oziroma teči skozi. S to besedo je v antični Grčiji zdravnik Areteus označil bolezen, za katero je značilno žejanje, obilno in pogosto odvajanje seča ter hujšanje, torej teči skozi telo, mi pravimo pa sladkorna bolezen. Torej, sama sladkorna bolezen zajema več presnovnih bolezni, vsem pa je skupna kronična oziroma dolgotrajna ali trajna hiperglikemija oziroma povišana raven krvnega sladkorja. Ta povišana raven krvnega sladkorja skozi čas okvarja drobne in tudi velike žile, živce in vodi do teh kroničnih zapletov sladkorne bolezni, ki se jih pravzaprav najbolj bojimo in eno od osnovnih ciljev zdravljenja sladkorne bolezni je pravzaprav preprečevanje nastanka teh kroničnih zapletov. Kako pravzaprav delimo sladkorno bolezen glede na nastanek in kaj je značilno za vsakega izmed teh tipov? Sladkorno bolezen delimo v štiri velike skupine. To je tip 1 sladkorne bolezni. Tukaj gre za imunsko povzročeno uničenje beta celic, torej lastni organizem se usmeri proti beta celicam trebušne slinavke, uniči te celice, ki izločajo tale hormon insulin in na ta način pri tem tipu 1 nastopi hiperglikemija oziroma diabetes. Druga kategorija je tip 2 sladkorne bolezni, ta je najpogostejša in od nje zboleva okrog 95% vseh sladkornih bolnikov. Tukaj pa je vzrok nekoliko drugačen. Gre za povečano rezistenco organizma na učinke inzulina oziroma zmanjšano občutljivost na te učinke inzulina. Posledično pride tudi do okvarjanja samih beta celic, te so sposobne vedno manj izločati inzulina in sčasoma pride do nastanka hiperglikemije. V tretjo skupino uvrščamo tako imenovane druge tipe sladkorne bolezni. To so neke vzrok redke genetske motnje, potem vzrok so lahko razne druge endokrinološke bolezni, predvsem je tip, ta drugi tipi so pogosti pri ženskah z sindromom policističnih jajčnikov, potem recimo pri akromegaliji, Cushingovi bolezni. Razmeroma pogosto do sladkorne bolezni vodi tudi pankreatitis, torej vnetje trebušne slinavke. Torej vsa ta kategorija stan se uvršča v to druge tipe sladkorne bolezni. Četrti tip sladkorne bolezni pa je nosečnostna sladkorna bolezen. Gre pravzaprav za pojav hiperglikemije med nosečnostjo pri ženski, ki poprej ni imela težav z regulacijo glikemije oziroma je imela normalen krvni sladkor. Tukaj pa je vzrok v hormonih, ki se izločajo v nosečnosti, predvsem hormoni postelice in ko se po rojstvu tudi porodi postelica, pravzaprav v večini primerov ta diabetes nosečnostni tudi izveni. Kateri pa so tisti poglavitni vzroki, ki privedejo do diabetesa oziroma do sladkorne bolezni? Zelo pomembno vlogo pri nastanku sladkorne bolezni ima genetika. Torej, gre za lastnosti, ki jih mi prevzamemo oziroma podedujemo od svojih prednikov. Genetika je pomembna tako pri tipu 2, tipu 1, kot tudi pri nosečnostni sladkorni bolezni. Zatem k nastanku sladkorne bolezni tipa 2 in tudi nosečnostne prispeva staranje
Vemo, da ženske se danes lotevajo nosečnosti večinoma po 30. letu starosti. Ostalo pa prispevajo k razvoju sladkorne bolezni dejavniki iz okolja, predvsem nezdrav življenjski slog, torej pretiran vnos kalorij, sedeč način življenja, ki nas sili v neko čezmerno pridobivanje telesne teže in debelosti, pravzaprav eden od glavnih dejavnikov, zakaj pojavnost sladkorne bolezni tipa 2 v svetu in tudi pri nas tako skokovito narašča. Kateri pa so tisti tipični klinični znaki za sam nastanek sladkorne bolezni? Torej, sladkorno bolezen lahko prepoznamo po enih tipičnih znakih, kot sem že uvodoma omenil, pojačana žeja. Bolniki hodijo pogosto na vodo, odvajajo velike količine seča. Ti pozivi k odvajanju vode jih po noči prebujajo, so utrujeni. Zaradi sladkorne bolezni je večja možnost tudi za razne okužbe, predvsem okužbe sečil ali pa glivične okužbe, spolovila so pogoste. Skratka, to so ti tipični simptomi. Sama klinična slika pa je seveda odvisna od tega, za kakšen tip sladkorne bolezni gre. Pri tipu 1, kjer sem že omenil, da je vzrok uničenje beta celic in praktično prenehanje izločanja inzulina, je klinična slika zelo burna in se ti simptomi razvijajo v polni sliki, lahko v roku nekaj tednov, pride tudi do zakislitve organizma in tak bolnik dejansko pogosto pride v bolnišnico zelo zdelan, tudi dehidriran. Pri tipu 2 je pa zgodba povsem drugačna. Tip 2 nastaja pravzaprav zelo počasi, lahko rečemo zahrbtno. Bolniki živijo z povišanim sladkorjem tudi po 5-10 let in ta povišen sladkor že dela škodo v telesu, pa če ne zmerijo krvnega sladkorja, sploh ne vejo, da imajo sladkorno bolezen. Torej, tip 2 je progresivna bolezen, začne pravzaprav brez opozorilnih znakov, ko se pa ti pojavijo, torej žejanje, pogosto odvajanje vode, izguba telesne teže, pa je bolezen pri bolniku prisotna običajno že več let. Sedaj ste torej našteli kar nekaj različnih simptomov, pa me zanima, kaj priporočate gledalcem, gledalkam, lahko rečem tudi bolnikom, če pri sebi opazijo to vrstne simptome. Ali je dobro čim prej obiskati osebnega zdravnika, kaj lahko naredi odlašanje? Ja, glejte, pravzaprav, čim se pojavijo oziroma zazna bolnik takšne simptome, kot sem jih omenil, torej žejanje, pogosto odvajanje vode, nepojasnjeno hujšanje, zagotovo, da mora biti misel tudi v smeri sladkorne bolezni in v tem primeru je na mestu, da obiščejo svojega izbranega zdravnika, ki jim bo pomeril krvni sladkor in bo rekel, vi imate sladkorno bolezen ali pa nimate. Na podlagi katerih diagnostičnih preiskav pa nekako dokažete sladkorno bolezen? Je to krvni test, v katerem ugotovite nivo sladkorja v krvi ali še kaj drugega? V bistvu za potrditev diagnoze je potrebno dokazati s krvno preiskavo povišen krvni sladkor. Tukaj se poslužujemo pravzaprav treh različnih testiranj. Najpogosteje določamo krvni sladkor zjutraj na tešče po nekje 8-urnem obdobju popolne teščosti. In vkolikor je krvni sladkor zjutraj na tešče znaša 7,0 ali več, je to že diagnostična vrednost. Zdaj, naslednja metoda je, da določimo krvni sladkor kadarkoli, torej neodvisno od obroka, s tem, da tukaj je diagnostična vrednost na osnovi, ki dopušča možnost sladkorne bolezni, više postavljena, to je 11,1 milimol na liter ali več. In pa tretja metoda, morda najbolj natančna, je pa opraviti obremenitveno testiranje z 75 gramami glukoze. Bolnik popije glukozo raztopljeno v kozarcu vode in potem se izmeri sladkor 2 ure po obremenitvi. In enako, če znaša 11,1 ali več, je to diagnostična vrednost. Sedaj pri bolnikih z simptomi je dovolj, da potrdimo diagnostično vrednost le samo enkrat.
Torej, simptomi plus glukoza na tešče 7,0 je že pomeni sladkorno bolezen. Pri bolnikih brez simptomov pa je potrebno, potem ko smo enkrat potrdili diagnostično vrednost, še z ponovnim testiranjem, ne isti dan, ponovno dokazati visok povišen krvni sladkor. V katerih primerih pa so obvezni oziroma zaželjeni obiski pacijentov tudi pri specialistih diabetologih? Eden tistih ste tudi vi v Mariborskem kliničnem centru. Obvezno v obravnavo k diabetologu sodijo vsi sladkorni bolniki s tipom 1 sladkorne bolezni in pa vse nosečnice z povišanim sladkorjem. Tukaj lahko gre za prej omenjeno nosečnostno sladkorno bolezen in pa seveda tudi za nosečnice z odprej znano tip 1 ali tip 2 sladkorno boleznijo. Tip 2, torej druge kategorije sladkorne bolezni, tip 2 pa drugi tipi, pa se lahko vodijo pri izbranem zdravniku, vsaj dokler so zdravljeni z nefarmakološkimi ukrepi ali z zdravili v obliki tablet. Tiste zdravljene z inzulini seveda prevzemamo mi, uvajamo inzulin in jih tudi kasneje vodimo. Seveda pa lahko izbrani zdravnik kadarkoli napoti bolnika, če meni, da sam ne zmore več uravnavati bolnikove sladkorne bolezni ali za nadaljne vodenje ali pa samo za nasvet. Sladkorna bolezen kot taka zaenkrat žal še ni ozdravljiva, je pa obvladljiva. Ali to drži? Ja, gotovo. Sladkorna bolezen je obvladljiva. Zdaj veliko lahko naredijo bolniki sami, z zdravim življenjskim slogom, prehrano, telesno aktivnostjo, ostalo pa seveda ob pomoči zdravil. Zdaj, pri sladkorni bolezni je seveda, ne ciljamo samo na sladkor, ampak tudi na druge dejavnike tveganja. Poslužujemo se tako imenovanega večfaktorskega pristopa, kjer poleg uravnave sladkorne bolezni oziroma zdravljenja visokega sladkorja ciljamo na maščobe. Te so zelo pomembne, predvsem za nastanek teh makrovaskularnih zapletov, možganske kapi, srčnega infarkta, ateroskleroze nog in gangren. Ciljamo na krvni tlak. Torej, poleg sladkorne bolezni urejamo vse te dejavnike ostale. Ja. Zanima me pa tudi to, ali vedno pridejo v poštev pri odkriti sladkorni bolezni in seveda, kadar je zadeva tako daleč, da je to potrebno, najprej zdravljenje s tabletami in šele na to injekcijami, ali to pravilo ne velja? Odvisno od tipa sladkorne bolezni. Torej, tip 1 sladkorne bolezni, kjer gre pravzaprav za prenehanje izločanja inzulina iz beta celic, ti bolniki od odkritja sladkorne bolezni naprej pa vse do konca življenja potrebujejo zdravljenje z insulinom. Torej, tukaj tablete ne pridejo v poštev. Pri tipu 2 pa je seveda odvisno od faze bolezni, v kateri se ta sladkorna bolezen nahaja. Torej, če ga ulovimo dovolj zgodaj ob povišanju sladkorja, bo nekaj let lahko shajal samo z nefarmakološkimi ukrepi. Torej, ustrezna prehrana, redna telesna aktivnost. Ko več ti ukrepi ne zadoščajo, posegamo po tabletah, običajno enotirno zdravljenje. Tukaj uvedemo najprej metformin, ta zdravila bolniki poznajo pod imeni Aglorab, Siofor, Metfogama, Glukofaš. Kasneje seveda kombiniramo različna peroralna zdravila, potem pa naslednja stopnja so pa zdravila GLP-1 agonisti in pa inzulin, ki so pa zdravila v obliki injekcij. Zanima me pa tudi to, kdaj pa pride v poštev inzulinska črpalka. Bili ste tako dobri, da ste jo danes prinesli tudi seboj v studio, da si jo lahko pobližje ogledamo. Torej, kateri bolniki jo uporabljajo? Inzulinska črpalka je namenjena zdravljenju tipa 1 sladkorne bolezni pri otrocih, tip 1 sladkorne bolezni odrasli, ki z kompleksnim režimom zdravljenja v obliki dajanje inzulina v obliki teh peresnikov in nadgradnje za tako imenovano funkcionalno inzulinsko terapijo, ki je poseben tip edukacije in izvajanja in uporabe dodatnih znanj pri zdravljenju
ta znanje uporablja potem bolnik. Seveda, če s temi ukrepi ne doseže zadovoljive urejenosti in če gre za tip 1, je to indikacija tudi pri odraslih in pa težave z hipoglikemijami, predvsem nezavedne hipoglikemije. Ne. Zdravljenje z inzulinsko črpalko pomembno zmanjša pojavnost hipoglikemij pri teh bolnikih. Naslednja kategorija so pa nosečnice, ne glede na tip sladkorne bolezni, torej bodi si gre za tip 1, tip 2 ali tudi za nosečnostno sladkorno bolezen, če ni moč z inzulinom v obliki penov zadovoljivo uravnati glikemije med nosečnostjo. Torej, tako kot ste rekli, inzulinsko črpalko sem prinesel seboj čist malo zaradi enega vtisa, je nekje velikosti enega manjšega mobitela preko teh petih gumbkov, se prilagajajo nastavitve črpalke in potem preko teh gumbkov tudi bolnik sam uravnava zdravljenje za inzulinsko črpalko. Tukaj bi pravzaprav želel pojasniti to, kar bolniki ali pa laiki pogosto smatrajo, da ta črpalka samodejno uravnava sladkor. Ni tako. Črpalka potrebuje zelo educiranega in motiviranega bolnika, ki bo opravljal številne meritve, redno izvajal te principe funkcionalne inzulinske terapije. In kot vidimo, ta inzulinska črpalka preko tele cevčice je povezana z podkožjem, torej tale del je nekje kot podkožje, tukaj je plastična cevka zabodena v podkožje in preko te cevčice potem teče inzulin v podkožje. Praktično je bolnik pripet z inzulinsko črpalko, živi z njo 24 ur dnevno. Hvala za to nazoren prikaz. Malce prej ste že omenili hipoglikemijo, mogoče še enkrat poudarim, da pri zdravljenju z inzulinom ali s tabletami lahko pride tudi do akutnih zapletov in prav eden izmed teh je lahko hipoglikemija. Zanima me, kaj jo lahko povzroči, kateri so značilni znaki za ta akutni zaplet, pa tudi to me zanima, kaj je potrebno storiti oziroma kako pomagati nekomu v takšni situaciji. Torej, hipoglikemija ali nizek sladkor pomeni, da je pri bolniku prišlo zaradi čezmernega učinka zdravil glede na trenutne potrebe organizma do prevelikega znižanja sladkorja. Ta hipoglikemija se pravzaprav kaže pri večini bolnikov z nekimi opozorilnimi znaki, tako imenovano hipoglikemično reakcijo, ali pa izmerimo preprosto nizek krvni sladkor. O hipoglikemiji govorimo pravzaprav pri sladkornih bolnikih, kada krvni sladkor pade pod 4 milimole na liter. Zdaj, kar se tiče vzrokov za hipoglikemijo, pravzaprav nastane kot posledica, tako kot ste rekli, delovanja čezmernega učinka inzulina ali nekih peroralnih zdravil, predvsem spodbojevalcev izločanja inzulina iz beta celic trebušne slinovke, to so skupine sulfonilsečnine in glinidi. Zdaj, sami simptomi hipoglikemije so občutek lakote, nek strah, nemir, lahko razbijanje srca, bledica. Ti simptomi se pojavijo pri krvnem sladkorju nekje med 3 do 4 milimole na liter. Z nadaljnim zniževanjem sladkorja bolnik postaja motene koncentracije, vedno bolj zmeden. Tam nekje pri sladkorju okrog 1 milimol na liter ali celo nižje pa nezavesten. Zdaj, vzroki, ki pripeljajo do hipoglikemije, najpogosteje gre za napako pri odmerjanju inzulina, ali bolniki dajo dvojni odmerek, nekateri tudi pomotoma zaužijajo dvojni odmerek tablet, izpuščen obrok ali pa predolgo po injekciji odloži z začetkom obroka. Potem so recimo stanja, kot so recimo bruhanje, driske, takrat se potreba po zdravilih zmanjša in če se ne prilagodi, lahko tudi to povzroči hipoglikemijo, potem neka telesna aktivnost brez prilagoditve terapije. Skratka, teh vzrokov je veliko. Kar se tiče prve pomoči pri hipoglikemiji, seveda bolnik si največkrat pomaga sam. Čim začuti opozorilne znake, se svetuje čim prej zaužiti z ogljikovimi hidrati bogat obrok hrane. Običajno svetujemo zaužiti nekje 20 gramov ogljikovih hidratov,
kar pomeni nekje 2 deci sadnega soka, 2 deci Coca-Cola, ne light, ne, light Coca-Cola nima sladkorja, 5 glukoznih tablet, glukotaps tablete, vsake je po 4 grame sladkorja, glukoze, 4 žličke sladkorja, 4 žlice medu, košče kruha. Ne, torej, čim prej si mora pomagati, da dvigne svoj sladkor. Zdaj, kolikor je pa seveda bolnik zaradi nizkega sladkorja že nezavesten, takrat pa vsekakor velja opozorilo svojcem in pa tudi prisotnim ob takem bolniku, da mu nikakor ne vlivajo kakšne sladke tekočine v usta. To tekočino bolnik je nezavesten, lahko poaspirira, posrka v dihalne poti in ga lahko z takim ukrepom v dobri meri mu pomagati, lahko zadušimo ali bo pa predelal vsaj pljučnico. Torej, če je bolnik nezavesten, svetujem vsekakor zavrteti številko 112, poklicati reševalce, ki bodo na strokovni način bolniku pomagali za infuzijo glukoze. Nekateri bolniki pa seveda razpolagajo tudi z glukogonom in če je partner ali nekdo, ki z bolnikom živi, vešč dajanja tega glukagona, mu aplicira injekcijo glukagona v podkožje, podobno kot se aplicira recimo insulin. Bolnik se pride k zavesti, na kar hitro zaužije obrok hrane in je s tem hipoglikemija rešena. Zdaj, večina teh hipoglikemij, predvsem po inzulinu, se da razrešiti na ambulantni način, torej ne zahtevajo hospitalizacije. Pri hipoglikemijah, ki pa so povzročene z temi spodbojevalci izločanja insulina, predvsem sulfonilsečninami, ti bolniki pa praviloma potrebujejo hospitalizacijo, ker se lahko hipoglikemija po tabletah ponovi. In je dobro, da so na dosegu strokovne roke. Potrebujejo 2 do 3 dni v principu stalne infuzije glukoze ob tem, da normalno uživajo hrano. Sicer pa predvidevam, da morajo vsi bolniki sladkorno boleznijo vzporedno z zdravljenjem redno preverjati tudi nivo sladkorja v krvi. Ali je naprava in lističi za merjenje, ali je pripada vsakemu bolniku, diabetiku, kako je s tem? Merjenje je zagotovo zaželjeno. Ne, zaželjeno je tudi kdaj pomeriti bolniku, ki je zdravljen samo z nefarmakološkimi ukrepi. Ampak v breme zdravstvenega zavarovanja lahko so upravičeni do glukometra, torej naprave za merjenje krvnega sladkorja in do teh testnih lističev, tisti, ki so zdravljeni z insulinom ali pa bolniki na večtirni tabletni terapiji, za katere predvidevamo, da bodo v kratkem času začeli zdravljenje z insulinom, z ozirom, da je pač ta kombinacija tablet že proti koncu oziroma, da je že odpovedala. Vsekakor pa je v sklopu zdravljenja sladkorne bolezni potrebno paziti tudi na pravilno prehranjevanje. Kaj priporočate specialisti? Katere so tiste osnove dietne prehrane, ki bi se jih moral držati čisto vsak sladkorni bolnik? No, sladkorna dieta pravzaprav ni nič druga kot zdrava prehrana, a ne? In bi koristila pravzaprav vsem, tudi tistim brez diabetesa zdravim. A ne? Gre pravzaprav za uravnoteženo prehrano, kjer je zelo pomemben ustrezen kalorični vnos, torej naj bi bil takšen, da bi omogočal vzdrževanje normalne telesne teže. Zdaj, pomembna je tudi razporeditev hranil v tej prehrani, zdravi prehrani ali sladkorni dieti, kjer ogljikovi hidrati zajemajo nekje 45-60% celokupnega deleža v dnevni energiji, beljakovine 15-20%, maščobe pod 35%, s tem, da je potrebno tukaj pri dieti poudariti, ne, da gre predvsem, se svetuje vnos tistih dobrih ogljikovih hidratov, kot jih imenujemo, to so ogljikovi hidrati z nizkim glikemičnim indeksom, ki počasi prehajajo iz prebavil v kri in torej zelo počasi dvigujejo krvni sladkor. To so predvsem hrana iz polnovredne moke, neoluščen riž, stročnice, zelenjava, a ne. Pri maščobah, tam pa se je potrebno predvsem izogibati nasičenih maščobnih kislin, transmaščobnih kislin, te slednje najdemo v margarinah, in pa jih nadomestiti z nenasičenimi maščobnimi kislinami. Morda še beseda o pomenu gibanja, ki tudi ima zelo pomembno vlogo.
Gibanje je seveda zelo pomembno in koristno. Sladkornim bolnikom v principu svetujemo redno aerobno telesno aktivnost vsaj trikrat tedensko, še bolje pa večino dni v tednu. Skupno trajanje tedenske vadbe bi naj znašalo tam vsaj 150 minut z nekim pulzom, ki znaša 50-70% maksimalnega srčnega utripa. Zdaj, z redno telesno aktivnostjo, kaj z njo doprinesemo, vsekakor nam skuša, omogoča oziroma pomaga ohranjati ugodno telesno težo. Torej, izboljša se tista inzulinska rezistenca oziroma neobčutljivost tkiv na učinke inzulina. Med telesno aktivnostjo mišice neodvisno od inzulina porabljajo glukozo, tako da je ugoden vpliv na sladkor. In pa seveda ugoden vpliv na maščobe, kjer se zmanjša raven škodljivega tega LDL holesterola, zmanjša se raven trigliceridov in pa poveča raven zaščitnega HDL holesterola. Torej vplivi so ugodni in tako da vsekakor priporočamo sladkornim bolnikom. Morda ob koncu še čisto kratko in hitro vprašanje, ali lahko preveč sladkorja in sladkarij v prehrani povzroči sladkorno bolezen ali ne? Je to mit? V bistvu ni mit. Ne. Kot sem prej omenil, imamo dobre ogljikove hidrate in slabe ogljikove hidrate. Ti slabi so enostavni sladkorji in raziskave jasno kažejo, da čezmeren vnos enostavnih sladkorjev je povezan z večjim tveganjem za pojav sladkorne bolezni. Recimo 3 do 4 deci sladke pijače tipa Coca-Cola dnevno zveča tveganje za pojav sladkorne bolezni za 20-50%. Ob teh podatkih se vsekakor lahko zamislimo in verjamem, da bomo odslej bolj pozorni nad tem, kaj zaužijemo in koliko se gibljemo. Najlepše se vam zahvaljujem za vaš čas in vse koristne informacije. Upam, da se še kdaj srečamo v našem studiu. Hvala lepa. Hvala tudi vam. V nocojšnjem zdravstvenem nasvetu smo se posvetili sladkorni bolezni. Na klepet sem povabila docenta doktorja Andreja Zavratnika, specialista z oddelka za endokrinologijo in diabetologijo UKC Maribor. V našo družbo pa vas prisrčno vabim tudi prihodnji teden, ko bom v studiu gostila specialistko radiologinjo doktorico Mirjano Brvar z oddelka za radiologijo UKC Maribor, s katero bova govorili o ultrazvoku. Če se vam na to temo porodi kakšno vprašanje, nam ga lahko posredujete po elektronski pošti na naslov zdravnik@rtvslo.si in že danes teden pričakujete odgovor strokovnjakinje. Lahko noč!